10.11. po kristijanskem koledarju 2011. Toš direkt. Tokratna tema Slovenija. Govora bo o snovanju politike, ki bi naj zagotavljala družbo blaginje. Predstavim se na drugo stran ceste in povem nekaj bistvenih podatkov. Opazovanje družbenega razvoja v Sloveniji kaže, da se v državi širi in večja sloj tako imenovanih elit in manjša oziroma oža sloj, ki se imenuje srednji sloj. Dejansko pa je osnovni problem zelo preprost in o njem ni treba predolgo filozofirati. Politiko, ki bi naj državo pripeljala iz krize do družbe blaginje, snujejo osebe in osebki, ki so finančno preskrbljeni, torej svojo blaginjo čutijo. V nekaterih primerih s kriminalnim ozadjem, v nekaterih primerih z iznajdljivostjo znotraj zakonodaje, kaj na nek način bi dejali pošteno, ampak etično in moralno sporno. In na podlagi tega, da so ljudje, ki bi naj snovali razvoj družbe in ga usmerjali, materialno preskrbljeni, dejansko ne čutijo stiske, ki zaradi njihovega pomankljivega dela nastaja. Zanimivo bi bilo videti, kako bi se država razvijala, če bi dali oblast dejanskemu ljudstvu. Vse to vrstna demokracija ne pomeni, da državi vlada ljudstvo, ampak da si ljudstvo na podlagi na nek način prepričljivih predvolilnih obljub izbere ljudi, ki jih potem 4 leta usmerjajo tudi v smeri, ki niso sprejemljive. In da na koncu dodam nekaj zdravo merske in zdravo formirane agresije, dokler nas bodo vodili tisti ljudje, ki se v bistvu tudi ne pozanimajo v zadostni meri, kaj se dejansko dogaja, nam bodo lahko od zunaj in tudi od znotraj govorili, da gre pri Sloveniji za državo butalcev, kjer zdravniki posiljujejo pse, kjer se govori o pederastiji, kjer je bolj pomembno, da lahko istospolni posvajajo otroke, nego da normalno usmerjeni otroke imajo in kjer zdrav družbeni razvoj pomeni nekaj, česar se ne lotevajo v zadosti obsežni meri. Narod, čas je za prebuditev in to takoj.